Živjo Pincez, vam je uvodna tekma prvenstva, visoka zmaga proti Japonski, 7-1 je verjeten. Lepo prebit let za nadaljevanje prvenstva, kako bi ti ocenil to prvo tekmo? Ja, siguren je dobrodošlo, da smo tokrat zadeli, da smo izkoristili tiste dane priložnosti. Sigurno smo si zmago več kot zaslužili, delali smo tiste malenkosti, ki so potrebne v obrambi in v srednji tretjini, tako da če bomo pač to nekako jutri ponovili, mislim, da se nimamo česa bati. Ste si verjetno gledali tole tekmo z Italijo pa Poljsko. Kako bi lahko ocenil za igro Italijanov? Jutri so spet ob enih nasprotnik. Ja, mečkan tist, kar smo ujeli, no. Smo malo pogledali. Zdaj, jaz mislim, da ne bo prav lahko, no. Da se bomo mogli fajn potruditi. Mislim, da kar zelo disciplinirani igrajo v obrambi. Mogli bomo nekako agresivno iti na njih in pač izkoristiti dane priložnosti. Dobro, najlepša hvala in srečno. Hvala.